ta energetske skalnice v bistvu klasičen primer, kako lahko z nekim predpisom nekomu zelo zakomplicira življenje, drugemu pa v bistvu ustvariš nek posel, ki ga sicer ne bi nikoli imel. Mož je imel raka, jaz sem imela raka, mož je umrl za rakom. Ne? Dan današnji imam občutek, da ima vsak pravico do svojega mnenja, kar je v redu, ampak ne bi pa smela imeti vsa mnenja enako težo. Ker nam je mar. Teden se začne s tednikom.